Izvajalca del podjetja Begrad v skupni ponudbi z novomeškim podjetjem Malkom sta danes podpisala pogodbo in se obvezala, da bodo vsa dela končana do konca avgusta. Ta investicija je pomembna za samo ureditev naselja, se pravi Trškega središča v Semiču, saj z njo sočasno z Roško cesto, ki jo že izvajamo rekonstrukcijo, urejamo tri trge v samem centru. Naložba vključuje tlakovanje in asfaltno preplastitev Trškega središča, ureditev parkirišč, obnovo komunalnih vodov ter ureditev okolice trgov v skupni izmeri dobrih 3000 kvadratnih metrov. Lahko rečemo, da bomo v jeseni, ko se bo sočasno zaključila tudi rekonstrukcija Roške ceste v tem delu, imeli lep in urejen Semič. Dobro polovico 632 tisoč evrov vredne naložbe, pomembne za Semič, bodo financirali iz občinskega proračuna, denar pa zagotovili s pomočjo kredita. Podpis sleherne pogodbe v enem tako zahtevnem času, kot je ta čas za slovensko gradbeništvo, je sila pomembna. V Begradu sicer letos napovedujejo skoraj 53 milijonov evrov prihodkov, od tega na osnovi gradbene dejavnosti 45 milijonov. Vendar tudi 600 tisoč evrov vredna naložba je še kako dobrodošla v današnjih časih, pravi Panjan.